Thank you.
We'll be right back.
V imenu dijakov Srednje šole Zavoda za gluhe in naglušne Ljubljana vas v dnevu državnosti, ki ga praznujemo 25. junija, prav lepo pozdravljam. Ob dnevu samostojnosti, ki ga praznujemo 25. junija, sem se vprašal, kaj je domovina. Kaj pravzaprav pomeni beseda moja domovina? Dom, državo, kjer si se rodil, kraj, kjer imaš sorodnike, ali pa le prostor, kjer živiš, ali kraj, kjer hočeš živeti. Brez ljudi ni domovine. In to domovino moramo spoštovati in pomagati in jo varovati. Moja domovina, Slovenija, je majhna, srednjeevropska država in je ena izmed redkih držav, v kateri je relief tako razgiban kot v Sloveniji. Ta ima tako panonsko nižino, dinarski svet, visoko gorje, kraške jame, prekrasna jezera, reke in morje. Naši domovini se je kar težko izgubiti. Všeč mi je pokrajina, ki je zelo lepa in raznolika.
Imamo svojo kulturo, jezik s 43 narečji, navade, različne običaje. Je država, v kateri srečaš vse vrste ljudi. Prijazne, gostoljubne, ekološko osveščene in nas mlade, polne navdiha. Ljudje v preteklosti so naredili veliko, da smo postali to, kar smo. Preživeli smo veliko težkih časov in veliko žrtvovali, nekateri tudi življenje. Čeprav je naša domovina majhna, je močna in veličastna. Zato bodimo ponosni, da smo Slovenci in da živimo v naši lepi domovini Sloveniji. Spoštovani gospod direktor, ravnateljice, učitelji, učenci in dijaki. Zadnji šolski dan je. S ponosom gledal nazaj. Zaključili smo še eno šolsko leto. Z veseljem gledal naprej, saj so pred nami počitnice. Jutri pa je tudi pomemben praznik, dan državnosti. Dan, ko je Slovenija postala neodvisna. Tudi mi, otroci, se vsake dne postavimo bolj neodvisni. Najlepše stvari na svetu ne moramo videti in prijeti. Da jo v srcu jo lahko čutimo. Najprej nam bodo učenci, ki so obiskovali medijsko vzgojo, pokazali kratek film o izgubljeni Frankovi torbi. Thank you.
šole. Srečo je, da imaš okoli sebe ljudi, ki te imajo radi. Srečo je, da se vsak dan zbudiš zdrav in vesel. Kaj pa je še sreča? Da bodo povedali učenci tretjega razreda. Neko grafo malo sreča. Nekaj se najprej razkrije v okrih, ker da ne prosije in smeh. Od njega je ves metal še tako kizel dan in vsak trenutek je do 16 smejan. Srečani je dan, takrat ali pa skrušen vlasa na časi, je tiho razrta v minule čase. A kaj te sreče za opanec, da noto nudi, da kaj si ti činza, da kaj mi dovedele uči. Sreče imam več čas, tu vam rasti, da ti osrečujem prijavki, odvorena na odmah za prvi žele. Thank you.
ko rečemo, nekaj je v zraku, nekaj lepega, nekaj nežnega. Morda le vonj po potici in maku. Kaj vse deši nas pesme, ki jo je sam napisal, povedal učenc Stojan Kacin. Kaj vse deši? Deši roza, ki jo povoham. Deši tudi mamica s toplimi besedami. Deši babica s prijetnim nasmehom. Deši vse, kar je lepo, ima pomen in srce. Dišijo besede pesnikov, pisateljev, dišijo besede lepih, taplih in sočutnih ljudi, diši sreča, veselje, ljubezen ter prijazne oči naših staršev. Uspel v življenju spoznati posebnega prijatelja. Nekoga, ki te spremeni življenje le s tem, da je postal del tvojega življenja. Nekoga, ki te zna nasmejati do solz, nekoga, ki te zna zbuditi občutek, da obstaja še vedno dobrota na tem svetu. Učenke in učenci, ki so celo leto obiskovali krožek poezije rok, bodo predstavili pesem Moja pesem. Thank you.
več načinov, kako se predstavimo. Povemo svoje ime, zapojemo, zaigramo na inštrument, kaj narišemo. Alisa, Laura, Burt, Nina in Tina se nam bodo predstavili z dramsko igro O Helen Keller, gluho slepi deklici. Thank you.
Na oder vabim Aliso, Lauro in Beto, da nam povejo pesem Francenta Belka, Pleši, pleši, črni kos. Tako kot oni nikoli nočejo copatom in so veliko krat naraje bose. Tudi črni noče čevljev in je vedno bos. 3, 4. Pleši, pleši, črni kos, kaj boš pravil, da si bos. Pleši, pleši, da bo zdrav, pa obuj se, da bo prav. Čuk ti še le naredi, da ti noga ne zboli. Pleši, pleši, črni kos, kaj boš pravil, da si bos. Pleši, slova ti na drugo picka, žava na svoj med pritiska. Pleši, da se ugreje kri, da se vreme naredi. Pleše, pleše, črni kos, noše črna vedno bolj. Druga piska ti lili, slova ti na Tudi učenci prvega razreda so jo nekaj pripravili. Pogledali se bomo glasbeno pravljico za naslovom 1, 2, 3, kar se pa pri vas dobi. 1, 2, 3, kar se pa pri vas dobi. Pločinke z marmelado. Sotikom ali stoplino prijaznosti lahko spletemo in utrdimo iskrice prijateljstva. Tudi pesem nas povezuje. Pevski zbor nam bo zapel pesmi slovenskega naroda Sin in dan ljubezni. Thank you.
zaklad. Sreča je, ko se delo dobro pravi in ko imaš nekoga rad. Poglejmo si, kaj nam bodo zaplesali Maša, Veronika in Matej. Zvezda na nebu. O drugačnosti nam bosta pripovedovala Matic in Uroš. Jumbo Buana. Če bi se rodil kot Jumbo Buana in ti bi bil mali Miha Sopržana, ti bi bil bel sa plavičko pižamo, jaz pa bez čarom bosih nog in za banano. Če bi se rodila na robe obratno, svet bi bil enak, nebo pa enkratno. V čase je pela na Nina Nana, drugič pa Jumbo, Jumbo Buana. Ljubezen je, ko te nekdo sprejme takega, kot si. Na oder vabim Beti in Marisilo, da nam predstavlja pesem Le s teboj. Moja misel je tvoja, moja želja se spremlja.
Učiteljica Sonje. Izvolite na odr. Thank you.
Uspešnico Happy vsi poznamo. Na mednarodni dan sreče se je preselilo v Ljubljani, Mariboru, Velenju, Kranju, Krškem in Slovenskih Konjicah. Na to srečno pesem pa so zaplesali tudi učenci naše šole. Take a break.
se čisto poslovimo, na odr vabim gospod ravnateljico Kato Kranjc. Lepo pozdravljeni. Kaj pomeni happy? Ste veseli? Zakaj ste veseli? Aha, ker bodo počitnice. Danes praznujemo dva dogodka pravzaprav. Eno je, da je jutri kakšen dan? Dan državnosti je jutri, ja. Pa jutri ne gremo v šolo, zato ker je dan državnosti. Pa zakaj še ne gremo jutri v šolo? Ker se začnejo počitnice, res je. Jaz sem učiteljica, pa vas bom še nekaj stvari vprašala. V kateri državi živimo? Katero je glavno mesto Slovenije? Koliko pa nas živi v Sloveniji? Koliko? Malo več kot 2 milijona. In tudi vsi mi tukaj smo zraven šteti. Kako? Ja, potem me zanima, ali ste poslušali Jureta, ki je že na začetku lepo povedal nekaj stvari o Sloveniji. Kaj vse imamo v tej majhni Sloveniji? Zastavo? Kakšno? Katera je slovenska? Leva? Dobro. Evropska je pa druga, prav imate. In v tej lepi deželi naši imamo veliko različnih lepih stvari. Tukaj ste videli, so pripravili tudi slike. A ne? Imamo visoke gore, najvišja gora je? Imamo jezera, poznate kakšnega? Blejsko, Bohinjsko, bravo. Imamo malo morja? Imamo ravnino? Panonsko, nižina je ravnina, a ne? Veliko, veliko stvari je. Če pogledamo svet, je potem Evropa malo manjša in v tej Evropi je ena pikica, kjer smo mi. Ampak imamo svoj jezik, svojo himno, katera je naša himna? Ja, svojo zastavo, grb, prav imaš, in mi vsi smo delček te države. Malo več kot 20 let smo samostojni in to praznujemo jutri. Imamo obletnico samostojnosti, neodvisnosti naše države Slovenije. Vi vsi ste že rojeni v Sloveniji. In če vas kdo vpraša, odkot ste, morate s ponosom povedati, da ste iz Ljubljane, ki je v Sloveniji. A ne? Še en podatek sem našla. Tudi glede na to, da nas je res samo malo več kot 2 milijona, smo na 144. mestu po številu prebivalcev na celem svetu. A ne? To pomeni, da smo kar majhni. Ampak po izobraževanju, po tem, kakšen šolski sistem imamo, kako se učimo, smo pa kar na 12. mestu v svetu. Torej, imamo zelo dobre šole. In v Evropi smo na 4. mestu po našem izobraževanju. No, kar še en aplavz za vse nas. Jaz bi rekla, da veste, kdo ste, kje smo. Zaključili ste osnovno šolo na različnih stopnjah. Pred nami je 2 meseca počitnic. Prosim? Debelih. Debelih počitnic, se pravi najdaljših. Jaz bi želela, da vsi zaploskate učiteljem, ki so celo leto z vami delili dneve, ure, minute. In se zahvalili na tak način za trud. Seveda ste aplavza. Prav, da mi zaploskamo tudi vam, ki ste se celo leto trudili in nas poslušali in obogali in delali naloge, tako da učitelji, prosim en aplavz za učence.
Ne bom vas več zadrževala. Želim vam zelo, zelo lepe, prijetne počitnice. Hvala lepa. Spočite si, naberite si novih moči in lepo prosim, ne pozabite vsega, kar ste se naučili do sedaj. Da ne bo pretežko. In sedaj po z razredniki naprej v razrede. Lepo se imejte in se vidimo septembra. Pri koncu smo. Radi bi vsem rekli hvala. Hvala za vaš trud in potrpežljivost. Hvala, da smo skupaj vztrajali. Proživite lepe počitnice, vzemite si čas za igro, za smeh in za sprostitev. Se vidimo 1. septembra.